Po dolgem, ampak res po dolgem času smo mi spet za volanom. In kje smo trenutno? Zdaj smo naprej od Idarja, imeli smo lepe ovinke, skozala, hodovič, Idarje, tako da danes bo res lep dan. In zdaj se peljamo proti Tolminu, proti Kobaridu, a ne? Ja, Kobaridu. Zelo prav sem povedal in tukaj zadi lahko vidite, da imamo kar pestre tri avte, da nam ni dolg čas danes. Izbira čist nov Focus ST, do testa bomo prišli malo kasnej. Naslednja Fiesta ST, tudi v taki super modri barvi in pa še Seat Leon Cupra. Zdaj pa mislim, da je čas, da se spravimo nazaj v avte in se odpravimo naprej v napad na tele hude ovinke, ki nas čakajo. Prvi postanek, most na Soči, pa lejte ta pogled, se sploh ne rabimo nobene panorame, nobene hude ceste. Že sam tele tri avte tukaj zadi je gledat res neprecenljivo, ampak še bolj neprecenljivo jih je pa vazat, a ne Primož? Soče sploh nama pokazali danes. Ne, sej bomo. Zdaj en kratek postanek, pol pa letimo naprej, kaj je pa par hudih razgledov, pa mogoče bo en helikopter nekaj posnel. Se pravi, Fiesta pa Focus sta iz iste družine ST. Tam zadi se pa skriva Seatova mojstrovina Leon Cupra. Fiesta ST ima 1,5 litrski motor s 3 cilindri pa 200 konjev, pol čerima naprej. Focus ST ima prejšnji motor v bistvu od Focusa RS 2,3 litrski pa 280 konjev in pol na koncu največ konjev pa s prostorovino 2 litra pa ima Cupra 290 konjev. Kjer ga bi vi? Spet smo našli en lušten most, pa se ne moramo opreti temu, da bi spet naš dron malo poletel, pa naredimo en hud shot tega. Za Tolminom smo šli na drugo stran Soče, jerimo v bistvu do Kobarida po eni drugi poti, ne po tistih glavni regionalki. Pol tam pri Kobaridu mislim, da je tale Napoleonov most, ma nisem čez zihar, če je to res, sem se spet kaj izmislil. Od tam naprej gremo pa pol do Drežnice, tam je pa tak en lep pogled na Hriče, na gore. Meni je bilo res božansko, ko sem bil enkrat tam, enkrat samkrat. Ba ste videli na koncu. Thank you.
Evo, po enem malo bolj dinamičnem odseku smo prišli na vrh in tukaj zadnji je perfekten razgled. Zgleda, kaj ni Dolomiti, ampak niso, to je v Sloveniji in res, ful dobra cesta do vrha, pa še fantastičen razgled, pa še fantastičen tri avti. Noče smo pa že prišli do Kobarida, je tak slab kozjak, tu se je skoraj obvezno ohljivati in smo ga pač videli. Luštno, se je zmeri. Zdaj nas čaka pa še pot nazaj, kar pa ni nič slaba v takih avtih. Šli do mehne spremembe plana, šli smo pa na drugi pot, ko so lih tako ful lepi razgledi, šli smo skozi kanal, Sovka, Nova Gorica in zdaj nazaj. In tukaj bomo zaključili naš road trip, mi smo noro uživali, Focus Fiesta in Cupra so bili perfektni sopotniki, tako da upam, da še kdaj to ponovimo. Nič, subscribejte pa se vidimo v naslednjem vlogu.